Me ne boste nič vprašal. Gospod Zupančič. Ja, prosim. Ostali smo brez besed, tako da ni kaj spraševati. A veste, kaj ponovadi vprašamo take talente mlade? Kdaj ste pa začeli igrati harmoniko? Trinajst let je tega, prav res. Ja, 40 let je že, 13 let star. In še zadnje vprašanje, preden grem, koliko na dan vadite? Nič. Nič. Pa poglejmo, kaj je rata iz tega. 13 let, nič. To je edino zadevo, ko očal ne rabimo v teh letih. Hvala lepa, gospod Zupančič. Tako, spoštovane gospe, dragi gospodje, tole je bila posebna izvedba o 15. obletnici. Izvedba oddaje Zbornica ima talent. Odmev žirije je bilo slišati, gospa Violeta pravi, Cvetko, da sploh niste bili najšipkejši člen. Poglejmo, 1, 2, 3, 4, 200-krat da, gleste v naslednji krog, v naslednjih 15 let. Čestitke. Hvala lepa, gospod Zupančič. Vsem iskrena hvala, ker ste prišli. Lepo se imejte tudi zdaj tam v predvelju, kjer vas čaka polna kapljica, zato da ne bomo s praznimi kozarci peli kolikor kapljic, toliko let. Hvala lepa in nasvidenje v naslednji okrogli. Postojte in voščite svojo besedo. Na zdravje, srečno!